Pozdravljeni v Delovem studiu. Tokrat gostimo dolgoletnega dopisnika, urednika Toneta Hočevarja, današnjega laureata, kajti Tone Hočevar danes dobiva nagrado za življenjsko delo Čuvaj Watchdog, ki jo podeljuje Društvo novinarjev Slovenije. Tone, pozdravljen in iskrene čestitke. Mislim, da smo bili vsi kolegi veseli, ko smo izvedeli, tisti, ki smo že vnaprej izvedeli in tisti, ki so potem izvedeli. Vsi ste vedeli pred menoj, vem, ja. Smo ponosni, da si ravno ti letošnji dobitnik te nagrade. V bistvu, zato smo te tudi povabili v studio, da nam malo poveš, malo razkriješ te drobce iz tvoje bogate novinarske kariere, da malo podeliš z nami tudi tiste stvari, ki jih mogoče nikoli nisi nobenemu še zaupal, ker pač niso našle prostor v časopisu, v televizijskih oddajah. Povej mi, kaj ti je ostalo najbolj pri srcu? Česa se najbolj spominjaš? V prejšnjem neformalnem pogovoru si omenil gvatemalsko grabitev, kaj je še kaj takega? No ja, enega samega dogodka, verjetno težko, glede na to, da sem začel delati 1.1.70, pa že tudi prej. Veliko dogodkov takih je bilo, ne vem, ukorakanja v Managvo, ker je danes popolnoma banalna zadeva, takrat je bil pa to velikanski dogodek, pa prišli smo peš, ne, in pri temperaturi, ne vem, 45 stopinj in hodili smo tudi po truplih, recimo. Ampak to so dogodki, ki so takrat zelo, zelo veliki, potem se pa v zgodovini nekako izgubijo. Tudi danes, če greste mlade vprašati o vojni v Bosni, Marija pomagi, se ne vedo več, ne? O Iranu, o Iraku, o Afganistanu ne bodo vedeli tisti, ki so danes stari 10 let, nič, ne? Tudi ti dogodki so bolj moji, kot pa danes pomembni za javnost. Sploh Latinska Amerika je nekako izginila, ne, iz svetovnih zemljevidov. V bistvu ti si bil dolgoletni dopisnik prav iz špansko govorečega dela zahodnega sveta, Latinske Amerike, poročal so tudi iz Afrike. V bistvu za te države danes vemo samo, če se kaj zelo izjemnega in zelo slabega zgodi. Takrat je bilo to v središču dogajanja in v središču sveta, tako rekoč, ne. Takrat so se Američani ukvarjali s Srednjo Ameriko zlasti, pa tudi z ostalim delom Latinske Amerike, tako kot so se potem z Irakom ali z Afganistanom, ko so se preusmerili na Bližnji vzhod in Srednji vzhod, so pozabili na Latinsko Ameriko in to je pravzaprav pomagalo Latinski Ameriki, da se je toliko osvobodila, kot se je doslej, ne. Saj brez tega ne bi šlo, saj prej so jih imeli pod škornom, kot je imela Sovjetska zveza vzhodno Evropo, ne. To je vse povezano, saj ni samo ne vem, zato, ker je nekdo pozabil, da Latinska Amerika obstaja, ne. Pač Fidel Castro se je postaral, Rusi so ga zapustili, ker jih ni več, mislim, Sovjetska zveza ni več, Američani niso imeli več hude nevarnosti zaradi tega v Srednji Ameriki in svet je pozabil, Mehika je postala ameriška kolonija in dobaviteljica mamil, ne. Takrat je bila pa močna, izjemno pomembna država, ne? In takoj, ko so jo zlomili, Američani so jo najprej zlomili in potem pozabili, ne? Si ti pozabil na njo? Ne, nisem pozabil. Greš še? Več hodim na Kubo, ker je tam pač lepše, no, bolj varno. Ja, letos mislim je, če v Mehiko. Imaš še prijatelje, novinarske tudi? Ja, seveda. V kateri vlogi si se najbolje počutil, bom rekla, ne najbolje znaš, ampak najbolje počutil? Bil si dopisnik, poročevalec, novinar, urednik? Dopisnik sem bil 28 let, kot je to. Televizijski voditelj, tako te morda najbolj pozna Slovenija. Ja, tudi to sem počel vmes, ja. Zelo veliko sem delal dokumentarnih oddaj za televizijo. Tudi v času, ko sem bil dopisnik, ne, ker sem zmeraj delal za vse medije. Torej, jaz sem pa res delal za vse medije. Začel sem res pri televiziji in zaokrožil pri delu, ki sem mu bil namenjen tudi že prej, pa sem se enkrat premislil, pa sem šel za voditelja Dnevnika, ker so me prepričali, na Prečni ulici so me televizijci ustavili fizično. In sem takrat šel pol, no, tako da sem prestavil. Sem šel pa že na delo, bil sem na poti na delo, že dogovorjeno.
V bistvu je Slovenija imela pol srečo, da so to televizijci ustavili, ker si pač eden teh najbolj znanih legendarnih televizijskih voditeljev, ne? Jaz sem začel na televiziji. Novinarsko sem tam začel, tako da pripadam tudi televiziji ravno toliko kot delu, bi rekel, tako malo v duši. No. Verjamem. Ja. Povej mi, informacije si dobival na različne načine, ne? Znano je, da si pač do tistih skrivnosti za Vatikanskega obzidja se dokopal na sprehodih pasjih, ne? Si tudi velik pasjeljubec, ne? Eden od monsinjorjev je bil tudi pasjeljubec. Več njih, ne? Če ne bi imel psov, bi dobival take informacije ali bi bilo to veliko težje? Težje je, ne? Predvsem je kilometrina zelo pomembna ob takih. Vatikan sem se učil delati že na Kubi, ker je podoben sistem. Vatikanski pa kubanski sistem sta zelo podobna. Tudi zaradi Kube sem šel v vzhodno Evropo pokrivati, ki je bila v bistvu nekako Kuba v hladnih krajih. To vse se mi je nekako navezvalo eno na drugo. Brez psov pa prav gotovo ne bi šlo, kajti kužke sem vozil v Latinsko Ameriko, iz Latinske Amerike nazaj v Latinsko Ameriko. Nekateri so bili 3-krat čez ocean, moji kužki. In so seveda mi zlasti na Kubi, še bolj kot v Vatikanu sem na Kubi stike navezoval. Jaz sem eden od ustanoviteljev Kubanske kinološke zveze. Wow. Povej še za konec morda, koliko anekdot je še ostalo nepovedanih? Omenil si, da boš nekoč, ko se boš upokojil, zdaj je ta čas, napisal zgodbo o Naču. Tudi danes si takoj Načota omenil tlele kolegom v redakciji, ne? Boš kakšno knjigo novinarskih dogodivščin napisal? Morda nekaj od novinarske dogodivščine, ja, pripravljam še eno knjigo, ja. Ker bom imel zdaj še 2 vnukinji, tako da moram še tem 2 posvetiti eno knjigo, ne? Hecam se. Ja, bom, ja. Pa Naču sem obljubil, da bom, ker to so osebnosti, na katere se pol veže vse drugo. Se ne mislim, da bo to knjiga samo o njem. Ne? 2 minuti. Je pa moj prijatelj, ki... Kdo je Načo? Zakaj je Načo tako pomemben? Argentinski pisatelj, ki živi v Mehiki po tistem udaru, Ignacio González Jansen. Dobitnik ne vem kolikih literarnih nagrad, tudi zdaj je hoteljer, restauracije ima, pozabil je na svoje otroštvo, ki je bilo aristokratsko, na svoja tista mladostna, zrela leta, ko je iz jezuitskega prestavil na revolucionarno brzino, ne, prestavo. In potem, ko je vse skupaj pustil in je začel živeti normalno življenje, je pa značilen Latinoameričan, ki ima 8 otrok z 8 gospemi, imel jih je tudi že 8 s 7, pa mu je en umrl in je potem, no in tako, skratka, dosti tipičen Latinoameričan, tak urejen gospod, študiran, ampak Latino. Tone Hočevar, še enkrat iskrene čestitke in najlepša hvala, da si se oglasil pri nas v studiu. Hvala vam.